Veliko mitov obkroža drugo svetovno vojno in čas po njej, a javno veljavni so tisti, ki so si jih izmislili zmagoslavni komunistični revolucionarji. Danes, ko je levica polna besedo nacizmu in fašizmu, se branijo vseh očitkov, da so tudi partizani in komunisti sodelovali tako z nacisti kot s fašisti. Dokumenti pa razkrivajo, kako se je Tito hotel dogovarjati s Hitlerjem, da bi skupaj preprečila izkrcanje zaveznikov na Balkanu, saj je diktator vedel, da bo v tem primeru konec njegove revolucije. Tako je Tito v dogovoru s Stalinom sklenil, da poskusi doseči premirje s Hitlerjem. V zameno za prenehanje s teroristično aktivnostjo je Tito pričakoval, da mu Nemci prepustijo del zahodne Bosne in ga ne nadlegujejo. Nemški poveljnik general Edmund Gleise von Horstenau je vedel, da o čem takem odloča Berlin. Informacije je posredoval domov, a ko je za predlagano premirje izvedel Hitler, je predlog zavrnil rekoč, da se z banditi ne pogaja, temveč jih je potrebno streljati. Kolaboracija nacistov in komunistov je tako zgodovinsko razčiščena, da jo je priznal celo nekdani predsednik Zveze borcev Janez Stanovnik. Zdaj pa z nemškega zrelišča, če gledate, četniki se zberejo tam nad Sutjesko, pričakujoč zavezniško izkrcanje v Črni gori. Kaj je zdaj za vas kot za Nemca? Kaj je zdaj vaš, a je vaš glavni cilj ta, da četniki uničijo partizane ali da partizani uničijo četnike. Vi imate to trojno igro, da je bil trenutek, ko so Nemci imeli interes, da partizani uničijo četnike. In si tudi to so marčevski, no. In zaradi tega vam rečem, da ta igra se je igrala praktično celo vojsko. Dokumenti, ki jih vidite v prispevku, so avtentični in jasno razkrivajo Titovo željo za premirje z Nemci, da bi preprečili izkrcanje zavezniške vojske. Ne samo, da je Tito sodeloval z nacisti, proti nacističnemu zavezništvu je hotel onemogočiti uspešen spopad s Hitlerjem. Zato je dvakrat kriv, saj je izdajal vse in se povezoval z vsemi. Miti, ki so si jih jugokomunisti, ki so še danes vzor mnogim politikom levice izmislili, so le to, miti. Zgodovina pa počasi koplje in razkriva vse nečedno. Revolucije. Danes je jasno, da so komunisti sodelovali z nacisti, sodelovali s fašisti in z vsemi drugimi hudiči samo zato, da so izpeljali svojo krvavo revolucijo, v kateri je samo na slovenskem življenju izgubilo prek 100.000 ljudi. Prej kot si priznamo, da je bila revolucija sramota in da ni imela nikakršnih vrednot vrednih čaščenja, prej se bo lahko slovenski narod duhovno ozdravil in končno stopil na pot uspeha. Niso problem tisti, ki iz dneva v dan ponavljajo zločine partizanov in komunistov. Problem so potomci klavcev in privilegirancev, ki nočejo priznati, da so njihovi dedi ali očetje zagrešili najhujši genocid nad lastnim ljudstvom v zgodovini slovenskega naroda. Sprava bo, a šele, ko bo zmagala resnica, ne pa mitologija, propadlega režima.